Željo po poučevanju sem začutila že med študijem na fakulteti za matematiko in fiziko ter kmalu začela z inštrukcijami in poučevanjem mladih in odraslih. Delo v razredu kot učiteljica matematike in fizike sem zaključila leta 2002, a še vedno pomagam dijakom in odraslim z inštrukcijami. S tem ohranjam dragocen stik z mladimi, kar me resnično obogati. Jeseni leta 2002 me je pot zanesla na Srednjo agroživilsko šolo Ljubljana, kjer so potrebovali dodatno pomoč v enoti za izobraževanje odraslih. Kasneje, ko je naša pisarna postala premajhna, sem nekaj časa delala v pisarni šolskega informatika. Njegovo nesebično deljenje znanja je ključno vplivalo na moje poznavanje informacijsko-komunikacijske tehnologije, ki sem jo kasneje aktivno vključevala v svoje delo. Udeležila sem se številnih izobraževanj in svoje znanje izpopolnila do te mere, da sem povsem sama postavila spletno stran za izobraževanje odraslih, ki je sledila prva šolska spletna učilnica. Leta 2005 se je Srednja agroživilska šola preimenovala v Biotehniški izobraževalni center Ljubljana, ki je danes eden izmed večjih šolskih centrov v Sloveniji. Takrat sem pričela delati na delovnem mestu organizatorice izobraževanja odraslih v enoti Medpodjetniškega izobraževalnega centra, kjer sem zaposlena še danes. Moje delo je dinamično in raznoliko. Udeležence spremljam od njihovega vpisa pa vse do zaključka izobraževanja. Zagotavljam jim informacije, jim svetujem, pripravim izvedbene načrte ter organiziram celoten proces izobraževanja, od predavanj, vaj, prakse, praktičnega usposabljanja pri delodajalcu do konzultacij, izpitov in učne pomoči. Skupaj pripravimo in prilagajamo tudi njihove osebne izobraževalne načrte. Odgovorna sem za vodenje in urejanje dokumentacije, skrbim za promocijo programov, izvajam evalvacijo izobraževanja, upravljam s plačili udeležencev in izplačili za učitelje ter skrbim za ažurno spletno stran in spletne učilnice. Ob tem pozornost posvečam tudi svojemu strokovnemu in osebnemu razvoju. Svoje delo pa nenehno vključujem sveže ideje in izboljšave. Največje zadovoljstvo čutim, kadar uspešno pripeljem udeležence do končnega cilja, kljub vsem izzivom, ki se pojavijo na njihovi izobraževalni poti. Prav tako me navdušuje, če lahko kakšnega učitelja ali učiteljico navdušim za novo obliko ali metodo poučevanja. Takšna dejanja me vedno napolnijo s ponosom in mi dajo svež zagon za sprejemanje novih izzivov. Ob takšnih trenutkih si rečem, vredno je. Eno izmed mojih glavnih vodil pri delu z odraslimi udeleženci je razumevanje njihovih potreb. Zato naj zaključim z mislijo Helen Keller, ameriške slepe in gluhe pisateljice ter aktivistke. Najboljših in najlepših stvari na svetu ni mogoče videti ali se jih dotakniti. Treba jih je čutiti v srcu.